Nedavno so se pevci vseh starosti povezali z vseslovenskim petjem Srci, ki že nekaj let poteka na god svetega Jurija. Med 10. in 11. uro je po vsej državi odmevalo petje, živahno in razigrano je bilo tudi v Metliškem vrtcu. Namen projekta je preko slovenske pesmi negovanje naše kulture in jezika, krepitev nacionalne pripadnosti in nasploh ustvarjanje boljšega vzdušja. Vesel in ponosen sem, da imam take kolege v našem vrtcu, strokovnjake, ki zmorejo in znajo otrokom na tak res lep način prikazati in privzgojiti petje. Moja kolegica je organizirala tako zbor upokojencev kot zborček iz varstveno-delovnega centra, še otroci iz osnovne šole so prišli. V naši Metliki ali pa v naši Beli krajini se ni bati za našo kulturo, za naš jezik, kajti petje je tisto, ki nas ohranja. Resnično lepo, optimistično, z veselimi glasovi naših najmlajših, malo starejših. Na nek način smo se počutili povezano s pesmijo v srcu, v duši in verjamem, da tudi z nekim optimizmom vsi zapuščamo današnjo prireditev. Ja, izredno všeč, da se takole zberemo iz Metliške občine in Črnomalske in da skupaj prepevamo. Tudi, če se prvič vidimo, nas pesem združi. Veselje, rad pojem tudi za duso, rad pa tudi pojem, vse oni, kaj bi gledajo in kaj bi poslušajo. Danes sem bila izjemno vesela, da sem prišla zopet v vrtec, rada grem vsakokrat. Tukaj imam tudi pravnuka in tudi on je pel. Zdi se mi, da je nekaj prelepega, če skupaj pojemo, če si mladi in stari podamo roke in da skupaj pojemo, ker to nas ohranja, to nas veseli, pravimo, kdor poje rad, ostane mlad. Recept, ki ga velja čim večkrat upoštevati. Tudi življenje ravnatelja je močno povezano z glasbo, je namreč dirigent godbe napihala Šmarješke Toplice. Pred časom sem slišal enega profesorja saksofona iz Dunajske univerze, sicer Slovenca Ota Vrhovnika, ko je rekel, da brez glasbe svet ne obstaja. Če samo za en dan prekinemo z glasbo, sveta ni. Vse na svetu se vrti, vse na svetu ima svojo frekvenco, tako kot bije naše srce, tako kot teče naša kri po žilah z določeno frekvenco, vsa živa bitja imajo to. In če tega ni, pa da ne rečemo, da edino glasba je univerzalni jezik, ki ga razumejo vsa ljudstva sveta. Drugače to balzam za dušo, za pomiritev, pojemo, če smo žalostni, če smo veseli, vedno prav pride in zelo bi si želela, da bi se ta tradicija, ki se je začela menda že pred 7 leti v Sloveniji, da bi se razširila in da bi vsako leto, vsaj en dan, vsi peli. Petje sicer še vedno pogosto odmeva po šolah. Jaz mislim, da vsak otrok nosi pesem v sebi. Je pa res mogoče malo spremembe, da pojejo predvsem kakšne takšne pop pesmi, ki so popularne od naših pevcev skupin. Mi smo pa potem tam zato, da jih pa naučimo teh ljudskih slovenskih pesmi.